Za začetnika najmanj falite, kitare so tako narejene, akustične pa klasične, recimo ne. Ta najcenejša kitara je, po domače povedani, šperplate, vezane plošče, laminat, se bolj lepo sliši. In to je, se pravi, hiperprodukcija, ponovat jih iz večjih plasti furnirja skup zlepijo in to ponovat na mašino na vroče lepilo leti na 2-3 minute kitara ven obod. To je hiperprodukcija in temu primerno se kitare potem po 100-150 evrov, recimo ne. Drugi rang je kitara z masivno, polmasiva se reče, sprednja masivna plošča, se pravi, to je že boljši zvok, več dinamike, kitara resonira. Pri klasiki vam priporočam, če se boste, da vam ni neki prva kitara, klasika, vam priporočam, da se izberete pri nizkem rangu masive Cedro. Cedro vam bo za ta denar najhitrejši, najbolj zapela. Profesionalne klasične kitare se pa začnejo z masivno sprednjo ploščo, pa smrekanje. Ampak to je rang kitare 1500-2000 evrov, pa gornji limita.